Dolgoletni sodelavec studija Proteus Jernej Kalan-Nejc se z jutrišnjim dnem poslavlja od naše ekipe. Odhaja namreč v zasluženi pokoj. Jernej je soustvarjal usodo studija Proteus od samega začetka. Dejaven je bil predvsem kot tehnični delavec, obenem pa se je preizkusil še v vrsti drugih profesij. Preden nam pobegne na lepše, smo z njim obujali spomine na leta v studiu Proteus. Jaz sem bil najprej samo sodelavc, zunanji, ker sem bil, ko se je vse to začelo, ko je Iskra Vrhnika kupila, ne kupila, začela s kabelsko v Postojni, sem bil jaz še v prejšnji službi in tudi direktor, neto. On je samo koordiniral povpraševanje in se dogovarjal za razvode kabelske po Postojni. No, potem je Iskra antene Vrhnika je šla, je prevzel pa neto. Dve leti sem še jaz bil zunanji sodelavec. Potem je pa tega dela ratalo toliko, da je mi neto predlagal, da če bi me redno zaposlil. No, in jaz sem se pol takrat, to je bilo leta 95, odločil, da zamenjam službo. Takrat so bili časi drugačni, tehnologija je bila enostavnejša. Obstajala je zgolj analogna televizija. Smo imeli poleg zunanjega tehničnega sodelavca, ki je imel za večje stvari svoje delavce, sem bil jaz edini zaposlen. Od začetka, ja, analogna televizija, en zaposlen. Potem z leti je šel naprej razvoj, je prišel čez več kot 10 let, je prišel internet, se je zaposlil še en tehnik, potem je prišla digitalna televizija, se je zaposlil še en tehnik, tako da bolj, ko tehnika napreduje, več tehnikov zahteva. Tako da dela zaradi tega mi nimamo manj, ampak ga imamo več. Preden je nastopil delo tehnika v studiu Proteus, je bil Jernej baletni plesalec. Zanimalo nas je, če sta mu znanje in gibčnost prejšnje profesije kaj pomagala pri tehničnem delu. Ja, gibčnost mi je, znanje ne. Ročne spretnosti sem rabil. Se pravi, v tistih 2 letih sem itak že dokazal, da to mi gre. Drugače, gibčnost pa rabeš, ja, ker je veliko dela po lestvah, po podstrešjih, po ožinah, to je taka služba tehnika na kabelski je zelo umazano delo. Prašno, mislim, tako umazano. Tako da, če že za drugega ne, se moraš kar tudi zaradi tega vse te svinarije kar preoblačati, ne, in čistiti. No. Skok z odra med kable za Nejca ni bil težak. Pri delu se je hitro znašel. Spreten sem bil že od nekdaj, upal sem se marsičesa lotiti. Tukaj pa tudi ne rabiš toliko znanja elektronike, kakor ga rabiš zdaj. Zdaj sodelavci, ne, moji, so vsi elektroniki, ker drugač ne veš, kako kakšna stvar deluje, ko je bila analogna televizija, je bilo za potegniti kabel, za poiskati kanale in drugega ni bilo. Oziroma za tisto, kar je pa bilo potrebno znanje elektronike, smo imeli pa tega znanega sodelavca, gospoda Marjana, ki je pa stvar še zvedno zelo dobro obvlada, tudi optiko. Služba tehnika v studiu Proteus pa ne pomeni samo tehničnega dela, ampak tudi komunikacijo z ljudmi na terenu. Ljudi sem spoznaval, kakor se je širila kabelska. Ne? Najprej po Postojni, potem pred leti, ko je prišla optika, še po okoliških vseh. Ja, poznam več ljudi, ki jih pozna žena, ki se je tle rodila. Odnos z ljudmi se je med leti spreminjal, skupaj z družbenimi in gospodarskimi spremembami. Po vseh, ne, tudi če kdo malo zamer, ampak po vseh je dosti lepš delati, kot pa v mestu. Ljudje te drugač sprejmejo, kaj se imajo, morda več časa. Zdaj
po mestih, pa včasih, v začetku kabelske, so bile drugačne razmere gospodarske. Ne? In je bilo iz morda tiste res pristnega odnosa, pa do zdaj, ko so se stvari zaustrile, ko se je tudi ponudba povečala in ti grozijo, da bojo šli pa drgem, če jim tizga narediš, tako kot so si oni zamislili. Se je odnos se je spremenil, ma je še zmeri. Zanimivo pa tudi, sej, kakšni me kličejo, hočejo lih kakšnega od nas, ne samo mene, kakšen tudi želi, da pride kakšen drug tehnik. Ne. Tako da je. Je kar lušno. No. Nejca se mogoče spominjate tudi kot sodelavca v uredništvu naše lokalne televizije. Takrat je bila samo analogna televizija. In nisem bil toliko obremenjen, kakor smo danes. Tako da je bilo dost časa tudi za druge stvari. In sodelavc potem, ne, oziroma montažer, kamerman in vse ved okoli tega, je bil Hočevar in on nas je v to upelal. Jaz sicer monteral, nisem vse ostalo, pa sem počel. Sem bil kamerman, sem bil novinar, enkrat je nekdo pred oddajo, ki bi moral jeti noter in začeti, mu je odpovedalo, sem se jaz polke usedel, sem moral jaz oddajo voditi. Luči, sceno, tudi sceno. Takrat sem še celo, to mi še zmeri se hecajo zdaj z mene kdaj, kolegi pri zboru. Takrat sem jaz vice vnašal na video strani. No, in poleg vicev sem tudi obvestila s policije, noter je bil tedenski pregled ali dnevni pregled, kaj se je godilo. Sem tudi tisto sproti upisaval za vsak dan, kaj se je godilo. Tako da, ja, je bilo kar veliko različnih stvari zanimivih za početi. Kot vidimo, je bil Jernej v studiu Proteus pravi multipraktik. V izrednih vremenskih razmerah pa si je upal celo na najbolj nevaren podvig. Je pa to delo tako, od kakšnega dneva, ko morda res nimaš kaj konkretnega za delati, čeprav takih je malo, do kakšnih ekstremnih. Ne, sam, recimo to sem se jaz takrat odločil, ko je bil žlet v Postojni, da pa grem jaz ves tisti let dol stovčit, ko drugač bo to padlo na streho in prebil streho. In, ne. Zdaj ne vemo, ali bi se to zgodilo ali ne, ampak tistega ledu je bilo res ogromno. Sem šel od spodi gor, se oblekel, zavil vsako roko en kladu in sem šel gor skozi in tolku let. Tih anten zdaj sploh ne rabimo več, ker je optika in signal prihaja z Ljubljane, z Gorice, od kjer je treba. Ne. Stoji pa še zmeri. Gaj pa enkrat drugič, pa podrl veter, ne žled. Je pa veter odtrgal streho, razkril je streho. In je tist kos strehe, ta streha je dolga po 12 metrov, je priletela na stebr in pol je to kaj jadro se je sam zlomil. Ni pa takrat, mislim, da ni nič poškodoval strehe, da se je nek na polovici zlomil. Nejc tudi v pokoju ne bo počival. Kaj bom najbolj pogrešal? Ja, dela ne, ker me to domač dela čaka. Da. Verjetno, če že bom kaj pogrešal, bo kontakt z strankami. Ne? Dragi Nejc, želimo ti veliko čudovitega v novem življenjskem poglavju. Če boš pa ekipo studija Proteus kaj pogrešal, pa saj veš, se dobimo na kablu.